Dobrodošli nazaj v Ambijentih, kjer se zdaj selimo v nogometno vijoličasti Maribor. Tam smo obiskali rekorderja po številu zadetkov v slovenski nogometni ligi. Izvedeli boste, kaj je tisto, kar mu v življenju pomeni največ in kdo je nosil hlače pri prefinjeni prenovi njihovega štajerskega gnezda. V mesto ob Dravi je prišel iz vroče temperamentne Brazilije. V vijoličastem dresu pa zabija gole že 12 let. Kakšen pa je dom, v katerem svojo družino živi s pozitivo prepojeni Marcos Tavares? Marcos Tavares, najlepša hvala, ker ste nam odprli vrata v vaš dom. Naj začnem z enim tipično arhitekturnim vprašanjem. Koliko golov ste že zabili? Ja, tu v Sloveniji 200 golov, vse skupaj v prvo ligo, Liga Evropa, pokal. Ampak zdaj ste že čisti Slovenec oziroma čisti Štajerc, ne? Ja, bolj Štajerc kot Slovenec. Marcos je v Braziliji s staršema in z bratoma živel v zelo skromnih razmerah. Njihova hiša je bila tako velika, kot je danes njegova kuhinja. Skupaj z bratoma pa je spal na tleh. Želel si je boljšega življenja in se je odločil, da postane nogometaš. Po igranju v Braziliji, Maleziji in na Cipru je naposled prišel v Maribor. Marcos, živite v čudovitem stanovanju, res lepo, okusno opremljeno. Zdaj, malo pa se mi zdi, da je tukaj glavno vlogo pri opremljanju igrala ženska roka. Ha? Mi z Brazilije imamo drugače mišljenje, drugače stil, ampak vse to, kar vidite, je moja žena vse organizirala, študirala. Mislim, da je zelo lepo, prijetno in če ona je vesela, seveda jaz sem vesel. V stanovanju so ohranjeni starodobni obokani stropi, masivne deske na tleh in veličastna vrata, ki so jih pred leti obnovili. V žlahtno arhitekturo je Marcosova žena Leticia umestila bele omare, ki kljub velikosti ne zasenčijo patine časa. Toplino in glamur je pričarala z bogatimi okviri ogledal in slik ter s premišljeno vključenimi kovinskimi detajli. Posebno skrbno so izbrani lestenci, ki stanovanju podarjajo plemenit značaj. Vidve sta Ariela in Hadasa. Katera je zdaj Ariela pa katera Hadasa? Te sem Ariela, jaz pa Hadasa. Katera spi zgoraj pa katera spodi, to me zanima. Ponavadi jaz spim spodaj, jaz pa zgoraj. Če pa ona hoče zgoraj spod, pa se malo menjamo za en teden ali kakšnih tedni. A res je kaj? Tako se lepo zmenta. Ja. No, zdaj smo pa v fantovski sobi, ne? Tukaj sta pa Joshua pa Marcos Junior doma. A vam je všeč, da sta še vedno v isti sobi? Ja. A ja, seveda oba dva sta nogometaša. A kdaj tekmujete drug proti drugemu? Včasih. Ja? Joshua se je pred časom v sobi poigral z nastavitvami na IR regulatorju, da bi ponagajal bratu. In na koliko vroče je nastalo? Na 30. Na 30, ja. Sta se počutila kot v Braziliji? Ja. Ne? Kot družina ste zelo povezani, veliko date na družinsko življenje. Me zanima, zato otroci spijo samo v dveh sobah, to pomeni, da sta po dva skupaj? Ja, mislim, da je zelo pomembno zaradi lahko en otrok pomaga drugi otrok in tudi, da niso egoistični, da ker skupaj lahko dosti stvari naredimo, ker smo ljudi in ljudje rabijo drugi, da lahko naredi boljše stvari v življenju. Kako ste pa s temperaturami, našimi slovenskimi, namreč je malo bolj mrzlo, kot pri vas v Braziliji, ne? Je zelo mrzlo. Ste se odločili za ogrevanje z IR paneli. Ste zadovoljni s tem? Zelo zadovoljni, ja. Toplo je doma, to je zelo pomembno in tudi, ker IR panele mi sploh ne čutimo, ne vidimo, da obstaja neke ogrevanje, ker je čisto je in mislim, da to je zelo pomembno za mene, da nimam dosti delo doma, ker IR panel dela svojo toplotno prav in dobro. Aleš, tukaj sva v več stoletij stari hiši. Take hiše so ponovadi pod spomeniškim varstvom in me zanima, kako gredo IR paneli v take starejše objekte.
V takšne starejše objekte gre to seveda super, ne? Ker ni potrebno dobene kotlavnice, potem ni posebnega razbijanja, ne? Ni razvodov. V tem objektu je tudi elektrika v bistvu darena na postrešju, ne? V bistvu tam so vsi razvodi. Tukaj le sicer vidimo, da včasih so paneli na stropu, včasih pa na stenah. In me najprej zanima, katere so vse možne izvedbe za IR panele? Možne izvedbe definitivno najprej na strop, ne? Tam so v bistvu tudi največji efekt, potem imaš tudi ogledala, ki ogrevajo, ne? V kopalnicah, tam se v bistvu tudi ne rosi. Ne? Potem so stekleni paneli, potem je možnost tudi razni stolpci, diskusi. V koto jedilnice je slika, na kateri je upodobljen Marcos Tavares. Hitro se je izkazalo, da to ni le umetniška upodobitev nogometaša. No, to je v bistvu IR panel, ne? Ki v bistvu smo gospodu Tavaresu ga podarili, ne? Tako da v bistvu lahko v dnevni sobi kot dodatek. Ne? Slišal sem pa, da si tukaj njihov sin Joshua menda rad nastavi na bolj brazilske temperature, ne? Kar je včasih celo malo prevroče. In me zanima, zdaj obstaja kakšen način, da jaz zaklenem nek režim oziroma neko temperaturno območje? Seveda. V bistvu regulatoru je bilo takrat tudi drugače imamo nastavljeno sveta na 22,5 stopinj, tako je bilo nastavljeno. Se je pa v bistvu nastavilo tudi čas na 30 stopinj, kar je seveda tudi poraba previsoka, ne? Recimo hčerke, ne, sta imela v bistvu trikrat manjšo porabo kot sin, ne? In zaradi tega smo potem naredili, da smo zaklenili te tipke, da ni mora ona spreminjati temperature, ampak da samo lahko nastavi med 18 in 23 stopinj. Če hoče višjo temperaturo, ga vpraša za geslo, geslo ima pa seveda samo starši. Ne? Kaj bi rekli, Marcos, da vam pomeni dom? Dom pomeni vse, ker ko pridem doma, polnim energija, imam veselja, imam ljubezen in to za meni je dom.